na domžalski projekciji filma The Untamaged, slovenski prevod. Nepoškodovani. Katarina Munec, ja. Miha Avguštin, oba ja. Bolj ali manj udeležena profesorica. Miha je eden od sorežiserjev, kameramanov, pa verjetno tudi fant za vse, pravzaprav. Ja, no, ne to je to. Petica za vse, ampak ti si bil zraven, ti boš očevidec, ti nam boš največ lahko povedal dejansko, kako ste snemali, kaj ste snemali, kaj ste še čez. Tako je. Katarina pa deklica za vse v ozadju. Ja. Bi povej še malo o tvoji vlogi. Se pravi, najprej čist par besed o inicijativi, pa o dokumentarcu. Ampak sam par, da ne bomo več pohvaljali, da bi bilo gledal. Ja, Balkan River Defense je to, to ime dobil v bistvu še eno leto nazaj, predtem je bil znan kot Balkan River Stud. Zdaj se pa ta zadeva malo razvila, to, da smo gibanje, ki se bori za prosto tekoče reke po Balkanu. In to je to. Jaz sem pa zraven zdaj prav pred samim snemanjem filma med Niblu. Jaz sem se ekipe pridružila lan, ampak so me oran ponucali, tako da sem, evo me, sad sem tukaj. Tako da ja, vi ste pa še kaj več snemali. Katarina me drugi tudi odgovorila, da je film tukaj, prav pri nas. Tako da je nekaj. Zakaj pa smo prišli s tole stvari v dvorano, projekt je to prevozno sredstvo, ki ga najpogosteje vidimo v dokumentarcu. Poleg kombijov, starih Mercedesov. Pa kakšnega osla. Pa kakšnega osla. Gremo torej na Balkan. Potem pripravljate vprašanja na špičte jezike. Tole bomo pa sam nadlagal, da ne bo motil projekcije. Ampak kar sem ga omaknil. Dekor. Takole, poživajte v ogledu, pa se vidimo po projekciji tukaj z našimi gosti. Hvala. Hvala za tale aplavz. Miha, Katarina, prijem. Začnem jaz spraševati, bom vprašal, če ima publika mogoče kakšno vprašanje, tako da kar pogumno, kar upozorite z roko ali pa z dvignjenim glasom. Ok, bom pa jaz začel. Miha, povej mi, kako si ti se vpletil v ta projekt, oziroma so te vpleti na redu? Mislim, to je bilo na prvem turu, nas je bilo precej manj kot pol dve na tem tretjem. Tako da to smo se dobili na piru roke, rekel, kaj bo naredil, mi smo rekel, vsi smo za, na zdrave smo pa smo šli. Mi smo se čez mesec prišli smo na tur. Odlično. Zdaj, glede na to, da imamo prevozno sredstvo pred nami, koliko si se vozil? Ma, jaz načeloma nisem kaj kaš, ampak zdaj bom začel, ko bo finance dopuščal. Tako da nisem se dosti prevozil, se je moja Katarina več. Če bomo šli tehnični detalje. Ne, tehnični detalje ne, mene bolj zanima, kako ste zadevo snimali. Ker par posnetkov je takih, da verjamem, da ni bilo lahko, ampak vsi bi so vi in Rožle Bregar, in ti stanovanja malce bolj težkih pogojev za snimanje. A je bilo tukaj isto težko, kot recimo, prej sva govorila o zadnjih ledenih lovcih, ki smo jih tudi tukaj predstavljali, da Rožle pravo, kako je bilo snimati. Ali pa, kaj šel Jure čez Grenlandu snemati modela, ki je za smučari šel pa Skype-om, ne, recimo. Skype-om, ja. Kako je bilo tukaj? Ma, mislim, čisto iskreno, ker je sam tur, je to res akcija, ne, to, pač mi samo s kombijem sledimo, pa za potrebe filma smo šli pa še iskati osebne zgodbe, ki jih v tistem trenutku pač nismo mogli dobiti tekom tura in tudi takrat smo posneli veliko takih malo bolj atraktivnih akcijskih stvari. Drugač pa rok je bil tisto, kar ni bilo dobro peč enkrat, tako da oni bolj treniralo. Kamero postavljaš, pa čakaš, da rok mi prije. Aha, se pravi, kaj gaš, kaj si ne ste ponavljali? Ja, drugač, mislim pač tako, to je, na žalost. Dobro, šta zve, kakšno vprašanje z publike? Kar pogumno.
Zdaj 21. morajo sprejeti za Muro tudi, ne? Zdaj nekaj, nekaj na veliko pravi, da bo pa 22. pol prek Murcu v Ljubljan, ne? Ja, to imam jaz čisto. To imate vi, temo, dobro. Da boš mogla nekaj povedati o tem, vsi se navezuje pravzaprav neko dokumentarstvo, ne? Ja, jaz drugače sodelujem tudi pri tej kampanji Rešimo Muro in zdaj ta zgodba z Muro je toliko stara, kaj je skoraj 30 let in je res že kar duhamorno, bi človek rekel po domače. In ja, mi smo, mislim, sploh ljudje, ki se s tem ukvarjajo že ful dosti časa, so res imeli malo mogoče upanja s bivšim ministrom za okolje in se je pa vse to tako hitro skupaj podarilo, da zadnjih 10 tednih je bilo najbolj, ne vem, dramatičnih, kar se ti tiče mojega okoljevarstvenega življenja, ker smo že dobesedno od tega, da bo Mura rešena za vedno, do tega, da Lebna ni več, do tega, da, da nov, če bo potrjen ministr za okolje, pa je, da ni bih ljubitelj zelene narave, kar je precej zanimivo. Do tega, da smo se odločili, da jim damo zadnjo možnost, da 21. Marca, se pravi ta četrtek, ki imajo četrtek redne seje vlade, da sprejmejo to uredbo, ki je dal Leben do predlog, da so odzame koncesijo za gradnjo 8 hidroelektrarne Muri. In če to ne bo šlo skozi, kar predvidevamo, da ne bo šlo, ker se pač ne upajo, bomo šli na ulice. Tako da, če ima kdo petek čas, ste vsi lepo vabeni, da se nam pridružite. Ob pol 11 se dobimo pred parlamentom, poli bomo šli pred vladarno, pozdraviti. Pa če se bodo upali, nas bodo prišli pozdraviti, pa bomo šli pa nazaj pred parlament. Samo to je tudi večji kontekst, zato ker si najbolj si predstavljate iz tega dela Slovenije, ne vemo bih, kaj se v Prekmurju dogaja. In tudi ljudje v Prekmurju pa Pomurci se počutijo precej oddaljeno od vsega tega, kar se v Ljubljani dogaja, pa odločitva, ki so sprejete v njihovem življenju v Ljubljani. Dejstvo pa je pa pač, da naše okoljske politike vodijo ljudje, ki pojma nimajo okolje. Tudi, tudi zaradi take stvari je gibanje, kot je Balkan River Defense, še zelo pomembno. Ne? Tako da. No sej, ampak te bom kar obdržal mikrofon naprej. Ja. Okay, če se nam Mura zdi oddaljena, ker so recimo blizu, ne? Koliko je potem lahko oddaljena še ena reka sred Bosne? A veš, kako tam, recimo, usmeriti pozornost v, recimo, reševanje ene reke, ki je sred ničesar? Mislim, je deleč, pa drug stran je pa blisa, ne? Pač jaz sem sicer, jaz sem leto stara 30, tuk, da ne bi jih rekel, da sem otrok Jugoslavije, ampak lani na turu sem se počutila bolj balkansko, kar kadarkoli prej. In se res ljudje cenijo to, da pridemo pomagati in da pač na srečo je Balkan River Defense rasel v tako gibanje, ki ima precej pozornosti iz celega sveta. Ta prvi tur je bil največja direktna akcija za reševanje rek v Evropi, kadarkoli. Pač tista zadeva, ki je Miha omenil, da so šli na pir, čez en mesec pa že na tur, tista zadeva je tekom tura prišla v New York Times, v The Spiegel, v Guardian, to so taki svetovni mediji, ki ful ene kredibilnosti za sabo nese. In mi smo pač, tudi zaradi tega, ker se je pač rok toliko žrtvoval za to zadevo, pa celotna ekipa, smo zdaj prišli do tega, ki pač nas dejansko posluša cel svet. In mi lahko pač si provošimo to, da pridemo tja, prinesemo barva stekajake, pa malo tujcu, ki to zmeri pali na Balkanu, če pride Avstralce boriti za ne vem, albansko reko. In pač pridejo mediji, potem pa mislim, da imam megafon eni lokalni stari mami, ali pa kdorkoli že je, pa ne ona pove, zakaj se gre, ne. Problem je potem, da pač mi se že zmerno zahvedamo, da rabimo pač zdravo okolje, če hočemo živeti, in Slovenci pa sploh, imamo pa toliko lepo naravo, da se sploh ne zavedamo, kaj imamo. In dokler ni to resno ogroženo, ampak resno ogroženo nam pred nosom, na našem dvorišču, se pač ne premaknemo. Tako da, ja, meni so Bosna, Bosanske reke, ful bliz. Vse ste videli v filmu, koliko je lepo, no. Jaz sploh ne vem, zakaj bi kamorkoli delam hodila na dopust, če se Balkan ful bliz plače, pa res je lepo. Tako da... Pa še burek malo. Pa še burek malo. Burek je pa glavna prehrana, kaj kašo. Na prvem turu so živeli od bureka, na drugem turu so tudi več ali manj živeli od bureka. Lansko leto smo imeli pa kuharja Sava, smo živeli pa od jajce z bučkami pa od bureka. Znaten napredek torej, ne? Ja, in zdaj smo ful zdravi. Jaz sem bil v Bosni nazadnje pred kakšnimi desetimi leti, ne? Ko smo se vozili
od Sarajeva gor proti Ajcu mi je najbolj presumno, koliko gromljene plastike visi po drevju, pa grmovju okoli reke. Zdaj, v filmu sicer ste ful čisto naravo imeli, saj zdaj se mi je tako, no, da te plastike ni bilo toliko, ampak kakšna je recimo resnična slika, veš, tisto, ko si res off camera, pa opaziš, kako je res. Ja, mislim, niti nismo hotel pokazati, no. Ampak že, mislim, smo bili na eni reki, ki je zdaj tukaj ni noter, ampak recimo, če se predstavljate Vintgar, pa tako krat deseta, ne, res lepo. In pa mi pač najprej smo prišli tja, ta prvi večer smo naredili večerjo, poberjo pač tam iz mize, eno tako šatrko, gre do roba kanjona, pa tako strese noter. In pač to je čist način še na Balkanu, no. Ampak pa če smo pa iskreni v Sloveniji, koliko let pa res je, a je 20 let pa da res ravnamo smetni tako, kakor je treba. Pa po moje še ni 20, no. Tako da bo zihar prišlo tudi na Balkan, problem pa. Pač oni ga ne vidijo, ko so v tem živijo, a ne, mi pa kupimo tja, pa je lahko umazati. Ja. Vidiš tako, do kam bolje narasne, da so tako obrečke in povsod. Kaj pa še niže bolj, ko greš v Albanijo, ko ste v Črni gori, recimo? A tam je pa še hujš, ali? Ja, se stupno. Pač ni, pač to so moje odrasne, ali enega se stima za odvoz smeti, pa vsega tega. Kaj pa jezovi, recimo? Nekje sem bral statistiko, koliko 2000 700 jezov je planiranih na balkanskih rekah. Tako je. Ja. Do zdaj ste jih efektivno rešili 7? 6. 6, 7? Ok. To si zasluša prav ta politika. Sedem v primerjavi z 2400. Kako se sploh lotiš? Kakšen pogum rabiš, da se lotiš take številke? A misliš, da se bo znižal nekaj? Ali apetit po tej, recimo, še čist neokladnjeni ravi, ki ponuje toliko nekega potencijala za investitorje, recimo, ne? Kler se gre sam za pohleb. Na konjske črpa potegneš teh 2700 jezov in so mogoče štirje zaradi elektrike, vsi ostali so pa zaradi tega, ki bi en Nemc rad bo še enega Mercedesa, kako štart 200.000 evrov. Pa zelo preprosto je, no. Balkan je zaradi svoje zgodovine, se vi vrk, veste, kaj jaz najdeš, je pač precej politično nestabilen še zmeri in je ful dobra priložnost, pač da prideš zraven pa narediš eno totalno sranje, hrat pa fajn zaslužeš. Lokalcem ful dosti, kako ste videli v filmu recimo na reki Sanje, ni pojma nima, kaj se dela z njimi. Se pa nas za isto dela recimo s hidroelektrarnimi Mokricami. Bih mislim, da 14 dni nazaj je bil članek od ene gospe, ko so pač oni imeli densko kosilo in je model pošel s količki in tako 100 metrov stran od hiša, zdaj počel količke zabijati. Zato tam, kjer bo pač hidroelektrarno pole, ne. Oni pojma niso imeli, bolj so šli oni dejansko po celu ta legalni postopek, pač tu se pri nas tudi dogaja, Slovenija ni nič boljš kot Albanija, pa katerekoli druge države. Sam mi mislimo, da smo boljši, da smo neki zahodni svet, pa Evropska unija, pa do. Sam drugač pa se mi zdi, da vsaj kar se mene tiče, se mi zdi, da je zdaj tako rata, da je ful več pozornosti na to temo na Balkanu in pač dejstvo je tako. Ti lahko ful fajn golfaš, če ti noben ne gleda čez rame. Če ti pa nekdo gleda čez rame, pol je pa ful lažje, mislim, je pa ful težje hvatati krivina, a ne? Tako da se mi zdi, da pač ves ta pritisk, ki se zdaj tudi globalno izvaja iz razne smeri, na to se mi zdi, da kakor imam jaz feeling, probajo zdaj sil, če vrn vse, kar bi se dalo, da vsaj nekaj pozidajo, ker tu ni nobenih tako dolgoročnih načrtov ali pa ne vem česar koli. Gre se zato, da te države na Balkanu uči zaradi svoje geografije, ki so precej gorate, imajo precej voda, lahko pač to vse zajezijo in izvažajo elektriko in so na nek način kao stabilno gospodarstvo. Ne? Sam problem je v tem, ki pač si ste videli prejšnji petek, koliko folka se je v glavi nabrali, oziroma koliko mladine šlo na cesta. Ne? Pač mi ne moramo pa to naživeti, nažalost. Zdaj pač in prej, ko se začnemo tega zavedati, lažje bo. Je pa res, da folk se je za reke boril, preden je rok tja pošel. Sam niso vedeli en za drugega, in taka akcija, kakor je bi tata prvi Balkan River Stur, je pa vse to skupaj malo povezal. Ne vem, da ne govorimo o tem nemški okoljevarstvi, ki že 20 let hodijo na Balkan, pa govorijo, kaj vse je treba narediti,
Sam, če se si najbolj predstavljate, če pride kravatar, upam bojo ga ne bo nobenih res najemo, sploh če noče slabo niti ena rakija spita, ne. Pol pa se prikaže ena banda teh kekcov iz Gorenjske, ki imajo avte polimane, pa barva stekajke, pa se ne bojijo z njimi spit ene rakije ali pa 15-ih. Tam, ki pa nekaj nazdraviš ob raki, tu pa pol nalaja, ne. In smo tudi mi, zaradi naše poteklosti, bili dosti dobrodošli na Balkanu in posledično smo bili, bi pa pač možno to zgodbo se s filmom narediti pa se s celim tem turom. Tako da zdaj v bistvu treba sam še naprej spodbujati lokalce, da ne obupajo zaradi te kardijanske debitke se zmagajo na sodiščih po letih in letih boja, ker je en biolog, recimo iz Nemčije, najdel eno ribco, ki ne obstaja in jo poimenoval po sebi. Pa pol je treba pohnutati, da ta ribca nekjer drugje ne more živeti, kot sam na tisti reki. In pol se da tisto zaščititi, pa reči, ok, kleba zaščiteno območje, pa ne bomo gradili. Čeprav tudi tu ful doskrat ni ovira. Recimo v Albaniji, lani smo bili v Valboni, ki je tudi v filmu, tam, ki mu na punca se s tistimi lepimi črnilasmi pleše. Gradijo en jez brez gradbenega dovolenja, brez okoljevarstvenega dovolenja, brez te študije, vpliva na okolje, pač brez vsega. Polih patokom, pač tam zida. Tako da, ja, je treba bolj prideti na vsake dokcajta malo kričati, da jih malo spodbudimo, pa da jih spomenimo, da še zmeri pač jih podpiramo in je celo roko z mislimi pri njih. Čeprav te legalne bitke so res duhovorne. Ja, kot vse birokratske bitke, žal. Aj, kakšno vprašanje smo bitke? Ja, v bistvu tretji tur je bil osnovan na temu. Ne? Film je bil končan glih preden se je lanski tur začel. Lani smo šli na tur, mislim, na 5. septembra in je bil cela poanta tura je bil protest, premiere pa paddling oziroma veslanje. Tako da mi smo se ustavili na, ne vem, 25 lokacijah, kaj tazga. Naredili smo fulenih premier v vseh njihovih jezikih. Film smo pokazali po večini lokacij, pa so tudi v filmu, ne čist po vseh, no. In je bil ful dobro sprejet in vse te projekcije razne Kino Šiška so bili zastojni za lokacije, da pridejo pogledati svoje reke, pa da vidijo pač kaj imajo, da se je vredno za to boriti. Ne. In ja, in je ful pomenilo, nam je pa še bolj fajn zdaj, ker je ta film res po celom svetu, zdaj bil, ne vem, v Vancouvru, v Avstraliji, na Tasmaniji, v Ameriki bo šel na en festival, kaj v Kaški, po celi Ameriki bodo pokazali. Pač, če ne drugega, mi še zmeri verjamemo, da je nek res trajnostni turizem mogoče lahko alternativa za te lokalce, ki živijo v rekah. In na tak način lahko pač pokažemo, da je pač Balkan res lep in da se splača tja prideti. Da so prijazni ljudje, dober burek, fina rakija, čista narava. Tega druge ni, pač dejansko, če pogledaš Balkan, z Balkan se imenuje modro srce Evrope, zaradi tega, ker je 95% rek v zelo dobrem ekološkem stanju. To pomeni, da so taki, kako so 2000 let nazaj. Če bi isto študijo dal na Nemčijo, Nemci nimajo za burek pred nami. Oni imajo toliko srane reke, da ni čudno, da vsi hodijo na Sočo, ker nima kje veslati tam. Se vse sam primer stoji pa smrti celo poletje, ker pač se umira notra. Ne? In celo Evropa je taka. Amerika je isto, Amerika mogoče imamo srečo, ker je to divino samo. Balkan je pa res, res, res lep, pa čist, pa zdravo okolje. Tudi da kljub tem plastičnim vrečkam, totalno vredno hodite, ja. Se ta film poslala tudi Lana, te ne želite, da ste snemali? To pa še bo. Načeloma mišljam pa zagre še v kine, pol pa nek datum je določen, ko pa ga mi damo vsem tem organizacijam za ston in one bojo pač najboljši naslov, da bojo pošiljali to na krog, med drugim tudi svojim vladam in tako dalje. Tako da. Albanski premier je pol videl film? Mislim, to prevedel. Nismo. Tudi ne imamo Alma, kajak, ne. No, vse, tudi to sem hotel vprašati, kam je šel v kajak. Ja, mi upamo, da se bo sem. Aha, da se prav so kakaj oni policaji držali, ali ne, kako je bilo na koncu? Ne, res nismo previrali. Vse po nam je prožal, da nismo saj recimo nekega sledilnika dano tam. Čist tako za lasten kušt, ali ga je kdo pač razstavil, prodavil. Čist za to. Drugat smo pa rekli, ne, to je z namenom, to ostane tam in pa smo išli na pil. Evo, še kakšno vprašanje, kar pogumno.
Reka Tara je tak zanimiv primer, zato je, ker je kanjon reke Tara je UNESCO svetovna dediščina. Tako, če imate priložnost spet pogledati. Trenutno je pa situacija taka, lansko bili na Tari, tudi na Kaj festivalu, in so se zaradi nje zelo zanimivo, mislim, tam se zdaj ful ulaga v infrastrukture. So začeli graditi na avtocesto, ki je pač na, v bistvu viadukt, in ta viadukt gre deloma tudi čez Staro. In pač ta proces grajenja teh stebrov, na katerih bo avtocesta, ful uničuje celo to zadevo. Tako da ni glih lepo, no. Pa zdaj še obstaja še zmeraj en problem, se zelo reko više od Tare, kjer hočejo narediti en jez, ko bo pol potencijalno tudi vplivo na ta kanjon. Tako da ni glih rožno to, no. Se pa predvsem in sredino sem brala, da so protesti v Tirani bili proti Edi Rami, v Podgorici, v Sarajevu je cela scena. Tako da mislim, da so se ljudje začeli zbujati tudi zaradi teh ekoloških pač tematik. Tako da, drugač pa ja, kar petem na Tara, da bo še lepa. Kar še enkrat. Doktor Reše. Doktor Reše. V bistvu, vsaj moje generacije vedno predajo, da je hidroelektrarna pač zelena paradigma, ne? Da je to čista energija. Vi ugotavljate zelo, zelo drugač. In je v filmu seveda navedenih milijon razlogov, ampak je verjetno še milijon dodatnih. Ne? Ja, vse mene so tudi isto šoli naučili. Zdaj, tehnično gledano je obnoljiva, ne? Zaradi tega, ker je pač voda, voda je slapeva, izslapeva, pada dež in je nek krog. Ampak noben pa ne pomisel pač na stranske učinke, če pač ti zajezdiš čelo reko. Po pravici povedano tudi jaz eno leto nazaj pojme nisem vedela, da so reke tako zelo pomembne kot resnico. Ampak ja, pač obstaja nek proces, ki ga pač k reka nos dol, vse sort materijale, hranilne snovi, svega Boga, cel ekosistem ob reki pač obstaja zaradi tega, ker je reka tekoča. In če tu presekaš, je isto, kot je v filmu, pa če bi presekal, če bi odsekal eno vejo drevesa. Pol pač ti zdaj umre, mikroklima se spremeni, ekosistem se spremeni in pač to postane precej zakomplicirana zadeva. Kar se, če pa govorimo o teh recimo zajezenih območjih, pa o teh akumulacijskih jezerih, je pa tudi precej enega sranjena. Tako recimo v tropih je več CO2 od teh akumulacijskih jezer, ker pač organski material propada kukor od transporta pa od takih zadev. Tako da to je ful velik problem. Globalno se gradi ful dosti velikih jezov. Pač ne takih, kot je recimo ta na Pivi, ki je v filmu, ampak jez, ki je dolg 100 km. Pač recimo Azija, Brazilija je zdaj ful problem. Mislim, globalno je okolje precej šloh. Tako da ful rabimo tele otroke, ki so prejšnji petek protestirali, pa če ne bomo gagali, če 10 let. Tako da ja, res niso feci. Jaz upam, da v petek se je prebudila takšna mala iniciativa v glavah od mladih, jaz mislim, da še vseeno, vsaj v Sloveniji, res ne zavedega. Koliko nujna je že situacija? Prej si rekla, da si koliko dobro leto v tej sceni, pa si pripričana, da čez 30 let bo sveta konca. Ma, sranje so to, no, kaj ne rečem. Jaz sem prej delala čez drugih poznih, jaz sem živela tako v nevednosti, ful veselo, sem hodila v Hrime, kot je se lepo, fajn gor, no. Slovenija je pač res en tak idealen primer, ker imamo toliko lepo naravo, zdravo okolje, ok, najbolj v sranjem mestu je mogoče Ljubljana po zim, ker se ta smog dol drži, ampak načeloma imamo pa še zmeri lahko na vrtu prideluje zelenjavo, to ni nekaj standard, če tako globalno gledaš, ne. In zakaj mi lahko živimo tak življenjski stil, kot ga, je pa zaradi tega, ker recimo ene dve tretjine svetovne populacije pa živi, porablja manj virov, pač vsega, od elektrike, vode, vsega pač, kar imamo na voljo, ne. In ja, v zadnjem letu, odkar sem tudi jaz v okoljevarstvu, imam toliko enih poročil izdanih, da me je totalna groza. Tako da ne jih preveč brati, ko se težko spavim. Sam ja, meni daje upanje mladi, tako kot gre bil prejšen petek, pa daje mi upanje tako občinstvo, kot krvi, ker vas pa zanima ta tematika, pa mogoče tudi iz turističnega vidika, pa čisto nasplošno, pač da zveste kaj novega, ker je fulanih stvari, ki pač mi mislimo, da tako pač je, ampak se, imamo podatke, imamo znanost, ki nam pač pokaže, da je drugače, mislim, da lahko vsak od nas naredi nekaj, da pač to spremeni. Mi v takem položaju, ko smo pač recimo Slovenci,
Meni se zdi ful dobra priložnost, pač, da recimo čisto kar turisti raziskujemo reke, pa ne okar je na naravo po Balkanu, pustimo tam malo keša, ljudje bo to ful pomenil in bodo mogoče pa lažje pač videli, da res se lahko da živi tudi tu ena tazga fajn turizma in bodo mogoče pa lažje se borili proti, ne vem, hidroelektrarnim in podobnim baterijam. In v končni fazi več oči je na Balkanu, ne? Pa me samo zanima, a ste vmes navdušali kakšno lokalno kajakaško sceno, da je uskrila in da se zdaj vozi po rekah in lažje vidi, kakšna je situacija? Oziroma, koliko je že te scene in koliko so recimo lokalci se zavedali, koliko se je ta slika na rekah spreminjala, oziroma oni, koliko oni pomnijo, da bi recimo 20 let nazaj drugače? Mislim, načeloma vse te reke že ima nek turizem na vodi, so klubi, ki pač so vozijo s kajaki in to. Mi smo vse te klube za določene proteste tudi poklicali in so dobili prepoved, da vzamejo čovne iz kluba ven, stoko, ker je glavni sponsor kluba so hidrologi. Ne? Tako da dejansko so dobili prepoved tako da ja, na Balkanu ne, da ne poznajo. Tudi v Sloveniji so dobili prepoved, ne? Ja, lih na konc, ko ste videli tiste otroke, ki so protestirali v Bovcu, en otrok, mislim, da je bilo takrat 8 let, so mu povedali klubu, da če gre na protest, ima več kaj trenirati kajaka. Zaradi tega, ker je glavni sponsor kajakaškega kluba, ki je na Soči, so hidro z Jeseng, Soška elektrarna Nova Gorica. In ja, vse draja so res ponaredili za kajakaštva, ne, v zadnjih 40-50 letih, ampak to večinoma zaradi tega, ker so pač više po reki pač zaprve napad brzic in so jih pač dol vodno na Solkanju recimo to proba naredili za lokalce, da z osebe kje poditi. Sam drugač, res vse to, kar ste v filmu videli, to se tudi v Sloveniji dogaja in je res ful je grozno. Lani smo imeli mi pri parti pred turom avgusta, smo imeli flotilo, na Soči, pač tu smo kontaktirali vse lokalne rafting ponudnike, da naredimo na enem ovinku Soči, ki je bolj mirna, eno tako lepo fotko iz višine, pa da so vsi čovni, kajaki in rafti na enem kraju v istem času. In tiste bo pol prvič, da je CSN sploh odzval na kakršnekoli komentarje naše. Pred tistem sploh nisem hotel govoriti pred kamero. Tako da pri nas je hidrolobi močan, zloben, pa ful enkrat za keš. Jaz bi šla rada sam s nekom enkrat na eno pijačo prekrat, daj sam povem zakaj. Zakaj za Boga te treba kle uničevati še to naravo, ki imamo v Sloveniji? Sam povem zakaj. Naravo nobenih kamer, nisem jaz kle WWF ali pa Balkan River Defense, jaz sem sam kle Katarina, vem gospod Jože, vas pila eno pivo, pa mi ste povedali, koliko je ura. Sam dvomi, da bi se hoteli to fora. Drugač pa ja, recimo na Valbani in na Valboni smo naredili eno tako akcijo, pa smo probali promovirati med lokalno mladino, malo kajakaštvo pa te zadeve, sam ful zanimivo. Na Valboni otroci, ki živijo tam na kraju zraven, ki se imenuje Bajram Curi, oni ne znajo plavati sploh. Tako da, ko smo imeli to akcijo, pa smo zrihtali vse naše čovne, pa vsi, ki so se pridružili turu, so prišli zraven pa pomagali za svojo opremo, smo imeli najprej problem v tem, pač sam z varnostjo, ker pač otroci ne znajo plavati. Tako da, kakšne lokacije so bolj razvite, kakšne manj, jih pa probamo podpirati, pač če ne drugega se s to mrežo Balkan Rivers Defense, zaradi tega, ker smo prisotni kar precej po Evropi in imamo precej podpore. Tako da, če pa kdo kakšen star kraj doma, ne lahko šli v Albanijo, to da ful vesel. Akcijo narediti, kaj je ki vas lepo, absolutno. Bom. Še kakšno občanje z publike? Ja, da sprašujem, ali je kakšna možnost, da bi preko ministrstva za šolstvo tak film prikazovali recimo mladine v šolah in na ta način razlučil za tako to? Ja, po mojem možnosti jaz sem, mislim, jaz osebno bi bila ful vesela tega, tudi vse Pikalo je zdaj šolski minister, ne? On je bil moj profesor na faksu in se mi je kar fajn zdel, to da mogoče bi lahko tukaj izkoristil. Sam problem v Sloveniji po vseh takih temah je, pač jaz osebno vidim v tem problem, pač da tudi če je en ful dober namen, ful dostak pač politična volja jo je premal, ali pa pač neki en drug interes zmaga. In pri nas gre ful dostak na tak način. Tako da, kar se tiče pa našega gibanja,
je trenutno pa situacija taka, da smo eni trije, ki smo zadostno umni, da to delamo več in manj zastojn. Potem imamo pa ful dost takih fajn filmarjev, kot je Miha, pa Matic, pa Ražle, pa ostali, ki nam pomagajo na turih. Tako da imamo precej omejene sredstvo v smislu financ in ljudi, ki se lahko s tem ukvarjajo. Tako da potem pač malo zbiramo svoje bitke, kjer lahko dobimo največji, kjer lahko največ dosežemo. Tako da definitivno mladina je ena izmed stvari, s katero bi tudi jaz osebno si želel, da bi se več ukvarjali v prihodnosti, ampak se mi zdi, da smo dosti naredili že se s tem, ker smo pokazali, da je okoljevarstvo lahko kul. Ker preden sem se začela ukvarjati s tem Partner Rivers Defense, jaz sem malo gledala, kako bi se kaj v okolje vključilo v Sloveniji. In sem najprej stranko Zeleni mladih, ki so imeli 3 leta stran, spletno stran. Zadnja novica je 3 leta stara. In sem bila sam tako, oh, dobro, kaj ne bomo dosti dosegali. Ampak Balkan Rebel Defense pa dokaže, da pač ti lahko se boriš za nekaj, kar ti je pomembno in se imaš ob tem fajn. Ni nič slabo, če greš pol na empir pa narediš žurko. Pač to je del tega, ne, da uživaš v reki, ki jo imaš tak. Tako da, če ne drugega upam, da bomo se s tem filmom probali navdušiti javnost oziroma določeno ja, pač ljudi na splošno, da najdejo nekaj v svojem okolju, kar jim je pomembno, naberejo nakup ljudi, pa nekaj pametnega naredijo, pa se predvsem imajo zdravo fajn. Ker če se ni sposoben zabavati na rek, ki jo hoče zaščititi, polje džave posla, po žalostnem, po 3 letah in vse skupaj pustil. Fajn jim je pomagati, ker res naredijo žurko na koncu. To ja, se mi zdi zelo pomembna pika na ih. Ja. Ja, pri nas pač, jaz sem ful vesela v Balkan River Defense, zaradi tega, ker se imamo fajn. In recimo letos bomo Balkan River Tour 4 razdelili v 3 dele, čez 3 tedne gremo v Romunijo. Drugi teden bo na Soči, v drugem tednu julija, potem v septembru gremo v Bolgarijo. In drugi vikend na Soči, drugi vikend julija, se pravi 13. julija, bomo na Soči imeli tudi film, upam da, pa eno žurko, pa zihar spet kakšno flotilo. Jaz bom osebno vam bila Sengo poslala, če se kdo pa pridat. Drugače pa ja, pridite, ne, bomo kakšno rekel. Kako lahko pomagamo Balkan River Defense? Oziroma, pa še pod vprašanje, kako se lahko sami angažiramo v lokalnem okolju? Zdaj, za začetek bi bilo, je pač odvisno, kakšne so vaše možnosti. Ne? Če si študent, pa nimaš dosti znanja, imaš pa določen vrsta znanja, ki se ti zdi, da bi ga mi lahko rabili, no pač pojš mail, pa povej, kaj znaš, pa bomo videli, če to lahko kaj ponucamo. V najslabšem primeru boš postavljal probo za Birmail v Kobaridu. Birmail je na taka ful dobra dirka, ker spiješ en tema v pir, pa laupaš 400 metrov, pa to narediš 4-krat. Tudi take žrke imamo mi. Naša Carmen od Roka Punca, ki je kanačanka, tale cel koncept Birmail izhaja iz enega kraja, ful blizu tam, ki ona je odraščala, tudi lanska Birmail tekma, ki smo organizirali v Kobaridu, je bila prva registrirana v Sloveniji. In smo se imeli ful fajn, ne. Druga opcija je, da nas podprete finančno. Na naši spletni strani je gumb za donacije, podpiramo razne vrste donacij. Zdaj, ko imamo tako že fajn film pa zgodbo, tudi hodimo po firmah, pa kakšno predavamo o pogumu in takih zadevah, pač odvisno, kaj vašim zaposlenim manjka. Ja, pač taka je realnost, no, pač realno manjki. Tako da ja, finance zmeri prav pridejo. Grejo pa vsi, na spletni strani imate ful jasno razdeljeno, pa če na 2% gre sta definitivno za pivo, večina denarja gre za potne stroške, pa za promocijske materiale, plakate, nalepke, take zadeve, tukaj da tu. Predvsem pa se odražujte naših dogodkov, mi smo ful aktivni na socialnih medijih, na Facebooku pa tako naprej, tukaj da če vidite, da kaj organiziramo, pač pridite zraven, ne? Vsi so dobrodošli, vsake mladi na zdravo, pač tu smo pa veseli, da lahko širimo, pač znam o tem, da je pomembno zaščititi okolje v Sloveniji. Tukaj, pa ne sem Sloveniji posobno, Balkan. Sem dobro, da imamo najprej Slovenijo, polih tako bomo pol hodili naprej. In na koncu narediti žurko. Ja, žurko zmeri, nujno. Katarina, Miha, hvala, ker ste se nam pridružila. Mi bomo tudi malo žurke narediti zunaj, tako da vabljeni na kakšen kozarček. One dva sta tudi še tukaj, tako da jih lahko pocukate za rokami, kakšno stvar vprašate. Še posebej Katarino, jaz upam, da vas bo čim več vprašal, kako lahko kaj donirate, pa pomagate. Škarpo za donacijo sem pa zabila doma, ja, ampak je kajer ima 260 litrov volumna. To da sam sipajo že.
filmu želim lepo pot naprej, prav tako v gibanju rešite čim več rek. Hvala. Thank you.